to apotek je v sklopu preporoda, v sklopu gledališke delavnica Romov, otroški gledališki studio. Praktično ne. Na tem gledališkem studiju oziroma romskem gledališkem skupini smo se vrstili od 12 do 16 otrok in v enem tedenski delavnicah je bilo zelo pestro. V prvi dnevu smo najprej se spoznavali, spoznavali smo drug drugega, v drugem delu pa smo v torek kar začeli kar aktivno na gledališki predstavi, na plesnih smo začeli. Kar bilo je pestro zelo, kar so bili otroci zelo pridni, aktivni, kar je neki novi izziv za naše otroke, ker smo videli, da se zelo radi bi se uvrstili nekje naprej, ker že imajo popraševanje glede gledaliških prireditev in radi bi nastopali. To tudi je prvi izziv. Iz mojega mnenja pa iz naših mentoric Anite Horvat pa naše sodelavke Tanje, pa jaz Žarko smo kar bili, smo mogli kar trdno delati, vsi trije skupaj, da smo otroke dobili na svojo stran, da smo jih pridobili za našo močjo, da so nas kar ubogali, tudi gospoda Benota, da so bogali, ampak je kar smo jih s pestro vzeli v roke, da so oni kar lepo sodelovali z nami in je bar kar trdno je bilo, ne? Trdno roko so oni rabili za začetek. Glede discipline, poslušnosti in vse, glede tega smo jih mogli kar trdno spoprijeti, po domače povedano. Ne? Pol so nas pa iz gostilne Kratofil, so nas pa tudi ob 12. so nam pripeljali tudi malico, kar so otroke tudi razveselili, da so imeli kar tope obrok, da so kar malo, ker je že pol koncentracija padla in so rabili neke dodatne vitamine, da so si pospešile malo koncentracijo, da so oni bili tisto samozavestni kar nastop na oder, da bi kar zavestno šli na oder. Začeli smo zjutraj ob 10, smo se tu zbrali pri večnamenski dvorani in kar smo kar direktno notri šli in začeli kar direktno v akcijo, pa tam nekje do pol četrte ure. Smo kar bili aktivni non stop, kar smo živeli, da je koncentracija otrokom padla, smo jih spodbujali pa motivirali še malo na izdržijo, ampak so pol videli, da oni že dobijo samo od sebe voljo, ko smo jim z drugo tematiko šli z pravljico, kar so zelo komaj čakali pravljico Sneguljčico. To je kar neki navzdih bil. In tudi najbolj pa še to, ko oni plešijo, da je to nekaj v sebi imajo, da oni pokažejo, da so glavni na odru. Da se oni sami sebe pokažejo, da so oni glavni na odru in komaj čakajo ta nastop. Ja. Vsi so domači, vsi so komaj čakali, da sodelujejo, ne? Ker na začetku malo nas je strah bilo, kako bomo zdaj spravili skupaj naše otroke, ker ene zanima to gledališče, ampak druge pa ne. In pol si je, ko je en otrok prišel, rekel kolegici ali pa kolegom, pridi, kak je lepo, in pol so tak se začela veriga. Ne? Pol pa taki naval bil, da že preveč posegalo. Ostali starši pa od otrokov staršev pa so prišli pa gledali, lepo so zuživali, kako njihovi otroci pač nastopajo in imajo to igralno vlogo. V Zvezi preporod si nenehno trudimo, da bi ohranili romsko kulturo in pa kulturno nasploh. Tako smo tudi letos prijavili 6 različnih projektov na področju kulture. Danes tukaj zaključujemo s prvim projektom, ki ga financira Ministrstvo za kulturo in jaz verjamem, da bomo tudi v bodoče tako uspešno izvadili vse projekte, ki smo se zastavili v letošnje leto. Tako danes zaključujemo v bistvu prvi projekt Romski gledališki studio. Za ta projekt smo angažirali enega najboljših igralcev in najzanimivejših igralcev na naši sceni, Gorazda Žiljavca. Kot vidimo, so v bistvu otroci zadovoljni in jaz verjamem, da je bodo otroci od tega največ odnesli, kar je možno. Tokrat smo na Pivšču imeli prveč gledališko delavnico z romskimi otroki. In v bistvu je bila ta prva delavnica namenjena spoznavanje z gledališčem, spoznavanjem z medijem gledališča. Včeli smo se, ka moramo pozorno poslušati en drugega. Cilj je bil, ka napravimo na koncu eno produkcijo. Produkcijo v bistvu smo napravili iz toga, kaj smo delali. Cilj je v bistvu, ka pokažemo, kaj smo te teren delali. Navčili smo se
ki treba je biti enoten na odre, ki njega glavnega igralca, pa stranskih igralcev, so vsi enako pomembni. En drugo se poslušamo, ki se odpiramo publike, ki smo glasni. Skratka, bazične osnove, baze od baze, osnove od osnove gledališča in te smo počasi nadgrajevali, smo tudi improvizirali in glavno smo se pa probali fajn meti cel čas in mislim, da nam je to v glavnem uspelo. Konec koncev so počitnice in poleg gledališča smo tudi počitnice imeli. V plani imamo v okviri društva Preporod in tudi pogočavamo se z predstavniki krajevne skupnosti, ki bi mogoče pa nadaljevali. Mogoče v takšno ali pa že v nadgrajeno smisli. Prvi den smo prišli malo razštelani in smo se pogočavali dosta v ton, ko je to najfajn, če se polovico časa mirimo. Te pa mislim, kaj na drugi, tretji den so pa že otroci sami gotovili, ko je najboljše, če se malo poslušamo, če sodelujemo in se fajn imamo. Tako ja, motivacija je na začetki bila problem, zdaj pa mislim, da smo že tako daleč, ko vsakšni zna svoje delo, kaj je njegova naloga in hitro vsaki napravi, ali malo še drugega popraviš, kak je. Ampak zelo so simpatični, zelo luškani. Pogovarjali smo se o tom, kaj bi pokazali svojim prijateljem, staršem, bratcem, sestricam in smo se te odločili za dve pravljice. Te dve pravljice so pa sami napravili. Se pravi, scenarij je že znani, to je Sneguljčica pa Janko in Metka. Te dve pravljice so vsi znali in so v bistvu napravili, sami so se odločili, na kakšen način to predstavili. Te smo se pa znotraj, tekom celega tedna, pogovarjali, kaj treba še popraviti, kaj je najdobro v gledališče, če se zgodi, kaj bo še tak in smo potem iz dneva v den to upilili. In evo, gnes smo videli to, kar smo napravili cel teden. Jaz sem se zelo zabavala. Najbolj mi je bilo všeč, mi danes bo všeč, ker bom igrala. In ker sem se zelo trudila za to.